Če pade STA, pade popolnoma vse. Pade svoboda, pade demokracija, konec koncev pade tudi država. STA je servis medijem in veliko več kot to. Brez STA-ja bi ugasnile tudi vse, recimo, regionalne radijske postaje. Najmanjši mediji, ki se napajajo z vsebinami STA-ja. Si res želimo tak mrk? Po mojem, ne.